vprašal, da ga vpraš, kaj je bilo s Perotom pred Kolosejem. Ker realno to je bilo 2019, jaz ne bom pozval, jaz sem takrat bil not zaprt in sem slišal v zaporu, da je bilo nekaj pred Kolosejem, ampak spohnici od Perota nisem zvel, ni nič, sem pol čist po enih drugih kanalih zvedel. Kaj je bila fora? Čakaj, tebe, da se zavrtimo cajt nazaj, tebe Pero izvel na dvoboj, ne, kaj bi v bistvu ti mogel biti zdaj v ringu. Ja. Kaj je bila fora? On je objavil story, Mikić, jaz pa ti, dvoboj. I kaj je bila tvoja reakcija prva, kad si bil ta story? Sam poje King, daj im pršu bo zmaj. Pa... Ok, un moment si tako reagiru? Najslabša odločitev v lajfu. Ono, kad se je kar nek hype. Ja, kad se je kar nek hype. Prijatelj sam Celine Dion, on je pa uno Rudolf Majster. Pač. Ni to moj nivo. Ja se opravičujem, ampak ne, pa to iz Mikića, kaj ti vlečeš pri Sežan, to so fore, ki jih pač ne slišaš nikjer druge, sam pri Mikiću. Ok, dobra primerjava, všeč mi je. Ja, in pač reagiral si takrat? Ja, pol se ni to, pol sem malo jaz. Padu si ta ciklon? Ja, malo me je ta balkanski temperament prevzel. Uh-huh. Kao ne bom zdaj izpadil pička, da rečem ne. Ja, no, katastrofa, skratka. Pol sem jaz to malo premislil, pa to se neko nočem jaz. Ne rabim tega. Promovirati, ja, in nasilja in to, nisem jaz nek pretepač kot prvo. To je kopiranje tujine, tam to pije vodo, kaj je milijarda ljudi, a veš, kle, pri nas je to čungalunga. Čeprav, si gledal taj ven drugače? Sem, ja. Kako se ti je zdel, tako produkcijsko? Ful na nivoju. Meni tudi, meni je bilo... Čestitam vsem organizatorjem, njemu, Frankotu, dor sta se pripravila, vem, da ni bilo zaigran. Koliko si se pa kaj smejil, tako, koliko je bilo takih? Jaz sem se smejil cel sad, ni da z Lukatom sva kle gledala, mi smo jokali od smeha. Pa nisem se nekaj smejil, kad sem vedel... Kje mu je mesto? Kdo ko si, pa kdo vodo nosi. Ko si, ja, ko vodo nosi, ja. Ja, a da se vrnem na glavno vprašanje, folk sprašuje... Pa kar preskoč ga, prijatelj. Pa to je kar neki... Kaj je bilo? Pa zakaj bi dal nekomu neko, uno, cloud, kako se reče to? Ampak tako, med vrsticami, srečala sta se pred Kolosejom, ja, Kibajom. Smo stestirali, a ne? Stestirali smo, kdo ima več konjskih moči. In to je bilo to. Kažen je bil zaključek. Zato, da jaz klara zdaj sedim, a ne? Pa sem še vedno ikona, tak je zaključek. Svaka čast. A je to nekdo snemal, ba jaz slišal sem, da nek posnetek. Jaz, kaj sem bil noc, sem slišal, da je en posnetek. Ja, en youtuber je bil z mano, friend. Kje Dinoti, se... Dinoti je bil zran, stari. Kje se ti spomnaš, friend, tvoj... Ja, ti... Ma, friend. E kako, e to je bilo... Ti se zdaj tepaš in da sem jaz... Da sem jaz to kaj trdelam, da dam telefon vodi kar uno, kar snemam, friend. Kva? Kaj čak, mi da sta skupaj šla tja pred Kolosej? Zdaj sem se že izdobil. Kje je bilo? Pa to je bilo. O, Magde, folk, to je, piše se zgodovina. Mislim, Dinoti je bil zraven, fulenga folka hejta Dinotija. Dinoti je fejs večko. Jaz ga poznam že dolgo, sicer, ja, malo včasih se ne zna ugrizan za jezik pri enih stvarih. Ampak ja, i on je bil zraven in namest da kaj, da uskoči, da pomaga, da nas da naraz. Neč ne bi ravo pomagat, ali naraz pa tudi neki snima tam, kada si ono. To je bila njegova reakcija. Sam čakal, on je policijo pa odklical, kaj bo? Drugo vprašanje. Ok, gremo naprej.